Končno sem si vzel čas in sem doma na vseh treh TV sprejemnikih naštimal izpis listingov programa, izpis vsebin. Tole so trije sprejemniki, tri ITV škatlice. Pa pojdimo na Krpana. Evo, tele so da lahko paste, tele piše 3G, se vidi 3G, preko 3G omrežja lahko takoj gledamo recimo TV program, to je že stara finta, SLO1, malo počasneje gre, ker je le to navadno 3G mobilno omrežje in ni prek wirelessa priklopljen na mojo lokalno mrežo, ampak v redu. Tole čisto solidno, samo da vidimo, kakšna je kvaliteta slike. To me predvsem zdaj le zanima. O, odlično. Tega je treba v bistvu v čim krajšem času. En ekološki programček, fino. Kaj pa tole? Guide. TV listingi. Torej, gremo pogledat na moje kanale, SLO1, no pogledamo, kaj bo danes na enki. Aha, rjavi medved lih kar teče. Minute za jezik ob 18.25 in to oddajo lahko tudi posnamem čečem, ne? Pa dajmo, rekord. Evo. Je že naštimano za snemanje, avtomagično. Fino, kaj pa na Pop TV? Na Pop TV je v imenu ljubezni nek španski program, tlele vidimo Romina obišče Miljana v očetom stanovanju, popolnoma, ne, Paloma se mora skriti med tem, ko njena prijateljica nadleguje, haha, v redu je. Vsebine, kaj pa na kanalu A? Na kraju zločina New York, potem bo pa Svet na kanalu A, informativna oddaja, začer pa UEFA Liga prvakov, kdo bo špilal? Inter Barcelona, to bomo gledali, to ni treba snemati. Tole, kar je zeleno označeno, seveda teče zdaj, pa pogledamo, kaj teče zdaj. Play. Potrpljenje je božja mast, fantje. Evo, reklame, ma kurci gleda. Veš, adio.